sem bil. Se sekunda bomo gledali. Vsem zbil predom. Ja, jaz sem še na sekundo. Govori, da bo še bolj hudo, da bodo klicali si z gori v goro, človek, človek, si ostal, pa ne bo nikogar, da bi se odzval. Pravijo, da bo tako. Mi ne verujemo v to. Jaz bom še ostal, ti boš še živel. Ker ne more misel spremeniti se v pepel. In zato, tovariš, boš ostal. In z gora pošiljal boš pozdrav. Mrtvim boš roko podal. Živim pa se boš odzval. Z njimi boš, tovarišev ubitih, njive preoral. Drage tovarišice in tovariši, cenjene borke in borci, spoštovani gostje. Smrt fašizmu! Pozdravljeni na današnji slovesnosti, s katero želimo obeležiti dva pomembna dogodka, ki sta se zgodila pred 80 leti. Požig vasi Brda in Vrhovcev ter ustanovitev Dolomitskega odreda. Ob vsakoletnem prazniku četrtne skupnosti Rožnik se spominjate tega okrutnega vojnega zločina, ki se je tu na obrobju takrat okupirane Ljubljane zgodil pred 80 leti. S tem zločinom je želel italijanski okupator prestrašiti uporno civilno prebivalstvo na Brdu in Vrhovcih. Uboj italijanskega vojaka je fašistična oblast izkoristila kot izgovor za svoj morilski pohod, ki je vključeval ropanje, požig in uničevanje domov ter umore, predvsem za boj sposobnih moških. Morilski pohod je bil naprej načrtovan izkaz premoči, ki se ga je udeležilo kar 240 pripadnikov fašistične oblasti. Teh dogodkov se spominjate ob vsakoletnem prazniku četrtne skupnosti Rožnik. Ob letošnji obletnici dogodkov pa se želimo spomniti tudi Dolomitskega odreda, ki je bil ustanovljen v začetku junija 1942. Odred je deloval na širšem področju polhograjskih Dolomitov. Svoj domicil pa je imel tudi na območju Vrhovcev in Brda. Posebnost in pomembnost Dolomitskega obreda se kaže zlasti v izredno težkih okoliščinah, v katerih je deloval in izredno pomembnih bojnih nalogah, ki jih je uspešno izvajal. V času svojega delovanja so imeli 97 prvoborcev, nosilcev partizanske spomenice 1941 in 14 narodnih herojev. Slovesnostmi, kot je današnja, pa se ne le spominjamo pomembnih dogodkov, temveč tudi utrjujemo povezanost med posamezniki in širšo skupnostjo. Zato sem še posebno vesela, da lahko med nami pozdravim poslanca Državnega zbora in današnjega slavnostnega govornika, doktorja Martina Premka.
župana mestne občine Ljubljana, tovariša Zorana Jankoviča, ter mestne in četrtne svetnike. Predsednico Zveze združenj borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja Ljubljana, tovarišico Julijano Žibert, ter člane predsedstva glavnega odbora in mestnega odbora. Pozdravljamo tudi predsednike združenj Vrhnika, Logatec in Postojna, kjer je imel dolomitski odred svoj domicil, in predstavnike drugih veteranskih združenj. Ukolikor se nam je v tej vročini pridružila kakšna še živeča priča dogodka, ki ga obeležujemo danes, ali narodno-osvobodilnega boja, mu izrekamo prav poseben pozdrav. Če pa jih ni tudi, pa tudi razumemo. Ter seveda druge cenjene goste. Sedaj pa k prvemu pozdravnemu nagovoru vabim predstavnico četrtne skupnosti Rožnik, tovarišico Živo Vidmar. Spoštovane someščanke, spoštovani someščani, spoštovani gosti in spoštovane gostje, tovarišice in tovariši. V imenu četrtne skupnosti vas prav toplo pozdravljam, pravzaprav že kar vroče. Ampak stvar je taka, da se moramo spomniti 80 let nazaj. Točno danes, 21. julija, so šle na njivo, svojo njivo je šla Anica Sitar za svojo krščenico Bogomilo Bonifert žet pšenico. Toda takrat niso smeli iz Ljubljane iti moški in Sitarjeva se je pri oficirju izposodila dva grenadirja. Seveda so partizani napadli ta dva grenadirja. Eden je umrl, eden je pobegnil. Zgroženi ženski sta se vrnili domov nazaj v Šiško in poročali, kaj se je zgodilo. Italijani pa so jo takoj zaprli. Naslednji dan, po izdaji, 22. julija, so pred hišo Slavka Vrhovca likvidirali Alojzija Bojta, ki je bil menda določen za strelca na enega od grenadirjev. Seveda je potem načrtovano genocidno dejanje se izvršilo 23. julija. Požgali so 13 domačij, ustrelili 17 nedolžnih ljudi, med njimi obe priči napada, in izropali in oškodovali 50 družin, nato pa naložili trupla na vozove, na njih žive prašiče in odpeljali na Viško pokopališče. Zaradi tega vojnega zločina nad civilnim prebivalstvom, ki nikakor tega dogodka ne smemo pozabiti, zato je četrtna skupnost 2006. določila, da je 23. julij praznik četrtne skupnosti. V upanju, da boste prijetno preživeli naš spored v tej hudi vročini, vas lepo pozdravljam z novim pozdravom. Smrt fašizmu, svoboda vsem. Thank you.
svegliato. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi son svegliato e ho trovato l'invasor. Oh, partigiano, portami via. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Oh, partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E se io muoio da partigiano, tu mi devi seppellire, seppellire lassù in montagna. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Seppellire lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fuor. E le genti che passeranno, oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E le genti che passeranno mi diranno che bel fior. E questo è il fiore del partigiano. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà. E questo è il fiore del partigiano. Oh, bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. E questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà. E questo è il fiore del partigiano, morto per la libertà. S pesmijo Bella Ciao, ki sta jo izvedla Maša Tisel in Marko Mozetič, Mozo, ki so jo sprva pele delavke na velikih poljih riža v severni Italiji, smo se danes želeli poklaniti ženicama Ani Sitar in Bogomili Bonifer, ki sta bili edini ženski ustreljeni v morilskem pohodu nad Vrhovce in Brdo. Dogodki pred morilskim pohodom in požigom so bili zgolj izgovor za fašistično oblast, ki je želela streti uporniški duh prebivalcev teh vasi, ki so bili množično vključeni v odporniško gibanje. Okupatorju namreč, kljub temu, da je celotno mesto obdal žico, ni uspelo zlomiti upora in prekiniti kurirskih ter preskrbovalnih poti do partizanov. Danes se njihovega trpljenja in poguma spominja celotna Ljubljana, mesto heroj. Veselje mi je, da lahko k nagovoru povabim tovariša Zorana Jankoviča, župana mestne občine Ljubljana. Dobar dan, želim spoštovane tušice, tovariši, borke in borci in tisti, ki ste in smo nasledniki Titovih partizank in partizanov. Spoštovani prepuščaki, hvala, da se na tem soncu. Poseben pozdrav moji prvi direktorici, Julki Žibert, današnji šefici. Julka, ki boš drugič ukazala, bomo dal tle na strešek, ko da nemo na soncu, za drugo leto. Vesel sem, da lahko pozdravim Natašo Pirc-Musar. Hvala lepa za vse, kar je narejeno. In pa našega sodelovca in člana državnega zbora, dr. Premk. On bo mnogo boljši v te zgodovini od mene. Jaz se bom držal teh današnjih časov. Ljubljana, mesto heroj, spoštuje svojo svetlo zgodovino, zato ima tudi prihodnost. Nova vlada tudi spoštuje to našo zgodovino, zato ima Slovenija prihodnost. Rad bi povedal, da tiste kvalitete, karakteristike naših partizank in partizanov veljajo še danes. Sodelovanje, solidarnost, borba za svojo zemljo, borba za svoj jezik.
In če gledamo prve ukrepe vlade, ki se poznajo, to, da so zamenili ceno elektrike, da bojo zamenili ceno plina, pomeni, da se bomo v Ljubljani, kjer je kar 81% stanovanj, govorimo o stanovanjih, kjer se ogrevamo s plinom, teh je 33%, in pa z vročevodom 48%, bomo lahko preživeli in si greli tudi o primernih cenah, tako s plinom kot z elektriko. Treba je tudi povedati, da uspešno tečejo dogovarjanja med sindikati v javnem sektorju in med vlado. In lahko mirno rečem, za to, kar smo se trudili, jaz sem svoje mnenje povedal pred začetkom volilne kampanje, koga bom volil, pa zakaj bom volil, da smo izbrali tisto, kar si zaslužimo. Izbrali smo si sodelovanje, mir, srečo, konec koncev se lahko to družimo. Ko mi čakam, da mi ne bo treba protestirati pred državno televizijo, da bo ta zakon, ki je sprejet, uspešno prestal tudi referendum, pa ne pride na referendum, bo pa še enkrat dobili tisto, kar jim pripada, ne, kaj ti ljudje v Sloveniji smo se zelo jasno odločili, da ne želimo več vodnih topov, ne želimo več solzivca, da želimo več ograj, ne na mejah, ograje se dol dajo, ne v glavah ljudi. Jaz sem vesel, ponosen, da imamo novo vlado. Hvala za tako udeležbo na volitvah. In prej sem rekel, da bom govoril 42 minut, ampak to ne prevoščem ne vam, ne sebi. Hvala, da ste prišli. Samo še informacija, osnovna šola Vič je naša največja šola, 6000 učenk, učencev. Govorimo tudi o osnovni šoli Vrhovci, ker že delamo po prenovi šole tudi novo igrišče. In če bo tu veliko mladih družin, veliko otrok se pripravlja, imamo novo lokacijo na Brdu, tudi za novo podružnico ali te šole, ali osnovne šole Vrhovci. Naj bo dan lep, naj bo dan spomina na svetlo zgodovino in še enkrat lahko rečemo hvala Titovim partizankam, partizanom, tistim, ki so nam dali možnost, da živimo v svoji domovini na svobodni, v svobodni zemlji. Jaz sem doktor Prijemku že v Mosecu povedal, tudi javno, Julka je bila zraven, da če ne vejo, kam dati Titove spomenike, v Ljubljani imamo veliko lokacij. In zaključujem tradicionalno, da lahko to še mirno rečem, dokler bo to vodstvo mestne občine, dokler bojo taki ljudje v mestnem svetu, kot je Julka Žibert, v tem mestu ne boste videli domobranskih spomenikov. Srečno Ljubljana, srečno Slovenija in pa uživajmo. Danes pa ni v pravu mojega dela, verjetno zato, ker ne stoji partizanski pevski zbor za mano, ampak vseeno sledi pesem Hej brigade. To je pesem, ki je pesem vseh nas. Za nas jo bo zaigrala godba ljubljanskih veteranov. A naša želja je, da ta pesem odmeva v sozvočju vseh nas, zato vas vabim, da se izvedbi pridružite. Naj bo pesem Hej brigade, himna Ljubljane, pesem, ki zbližuje in povezuje. Thank you.
Sedaj pa vabim učenko osnovne šole Vrhovci, Izo Ferkul, ki bo recitirala pesmi Karla Destovnika Kajuha Naša pesem in Bosa pojdiva dekle ob Sorej. Za njo pa bo himno Dolomitskega odreda in pričevanje o dogajanju pred 80 leti recitirala Anica Horvat. Maša Tisel bo ob spremljavki Marka Mozetiča zapela pesem Jutri gremo v napad. Karel Destovnik Kajuh, Naša pesem. Moja pesem ni le moja pesem, to je krik vseh nas. Moja pesem ni le moja pesem, to je boj vseh nas. Biti mlad v teh težkih časih, to se pravi brez mladosti biti mlad. Zreti starega sveta propad, skrivati premnogo nad, to se pravi biti mlad. Pa je vendar sreča biti mlad in poln nad. Bosa pojdiva. Bosa pojdiva, dekle ob Sorej. Bosa pojdiva, prek zemlje trpeče. Sredi razsanjanih češnjevih vej, sežem ti nežlo v dlani koprneče. Beli so češnje cvetovi. Temni, pretemni so talcev grobovi. Kakor ponosni galebi nad vodo, taki so pali za našo svobodo. Bosa pojdiva, dekle ob Sorej. Bosa pojdiva, med bele cvetove, v krilo nalomiva češnjevih vej, da jih poneseš na talcev grobove. Pričevanje Ivanke. Mož tisti dan ni bil v službi. V drvarnici je sekal drva. Vojaki so ga postavili pred zid in ga ustrelili. In odšli. Bil je še živ. Skrili smo ga v koruzno polje. Ko se je vojska vračala, ga je odkrila. Zvlekla ga je pred sosedovo hišo in ubila. Vrgli so ga na kamion, kjer so bili še drugi mrliči, po katerih je tacal živ prašič. Fantje Dolomitski. Med skalovjem je naš dom. Tam, kjer blizu smo oblakom. Nas ne plaši ne tresk, ne grom. Prekaljeni od prirode, trši smo od skale. Boj ne iščemo prigode. Kleno naše je srce. Za naš dragi, ljubi dom svoj se borimo noč in dan. Tako čuva zemljo svojo Dolomitski partizan. Jutri gremo v napad, glej, kako globoko je nebo. Sneg naš beli brat, zazri se v temo, temo. Veter bo te buh, podaj nam roko.
mesec lenuh, hitreje za nami, mi gremo, gremo. S puško na rami v napad, za svobodo, za kruh. Veter bo te puh, podaj nam roko, mesec lenuh, hitreje za nami, mi gremo, gremo. S puško na rami v napad, za svobodo, za kruh. Zvezde že nam žare, noč nam razsvetljujejo temno. Tiho četa gre in vesec za njo, nad njo. Veter bo te puh, podaj nam roko. Mesec lenuh, hitreje za nami, mi gremo, gremo. S puško na rami v napad, za svobodo. Za kruh. Veter bo te puh, podaj nam roko. Mesec lenuh, hitreje za nami, mi gremo, gremo. S puško na rami v napad, za svobodo, za kruh. Žrtvam pobojev so se člani krajevne organizacije Zveze združenj borcev Vrhovci, Brdo, Kozarje v sodelovanju z osnovno šolo Vrhovci poklonili že pred skoraj mesecem dni. Takrat so k spomeniku položili cvetje in z njim počastili spomin na pobite talce, pogumne borce in splošni upor prebivalstva. Kot v slovenski pesmi na več mestih izpostavi Karel Destovnika Juh, mi nismo narod hlapcev, smo narod borcev. Mi nismo trhle bilke, smo ljudje, ki se borijo z uporno dvignjeno glavo, že ves čas, vse od kmečkih uporov. Borimo se za pravice in pravičnost, za svoj jezik in kulturo, za državo in obstoj. Žal nam ne uide niti boj v sedanjosti in prihodnosti. Borili se bomo proti ekonomskim in podnebnim spremembam. Za zmago nad prihajajočimi okoliščinami je ključno zavedanje, da zmoremo skupaj premagati tudi te prepreke. In kdo predstavlja boljši most med preteklostjo in prihodnostjo kot poslanec, ki je zgodovinar? Z nami bo svoj razmislek o zgodovinskem dogajanju in njegovem vplivu na sedanjost in prihodnost našega naroda delil poslanec v državnem zboru, tovariš dr. Martin Premk, ki ga vabim k slavnostnemu nagovoru. Spoštovane tovarišice in tovariši, spoštovana tovarišica Julka in predstavniki borčevskih organizacij, spoštovani veterani vojne za Slovenijo, spoštovana kandidatka za predsednico gospa Nataša Pirc-Musar, spoštovane gostje in gosti. Župan tovariš Janković, mislim, da je že šel, ampak bomo naredili tisto, kar nam je naročil, malo osvežili zgodovinski spomin. Najprej mogoče na zadeve, na katere smo lahko ponosni in potem na tragično zgodbo naše zgodovine. Danes praznujemo 80-letnico ustanovitve Dolomitskega odreda, ene od partizanskih vojaških enot, na katere smo lahko ponosni. Dolomitski odred je nastal prvič 26. junija 1942, ko so iz partizanskih čet in bataljonov začeli nastajati tudi prvi odredi, so se začeli združevati v grupe odredov, naprej v brigade. Ampak zgodovinski pomen Dolomitskega odreda ni samo to, kar je bilo že omenjeno, da je ves čas bojeval težke bitke, predvsem z italijanskim okupatorjem, ampak da je tukaj v Polhograjskih Dolomitih tudi med to veliko italijansko ofenzivo ohranil osvobojeno ozemlje, da se je po koncu italijanske ofenzive na tem ozemlju
nastanilo slovensko partizansko vodstvo in da je tukaj nastala Dolomitska republika, tako imenovana. Tako da so po zaslugi Dolomitskega odreda zimo 42-43 slovensko partizansko vodstvo preživelo prav v Dolomitih in nato spomladi 42 spet odkorakalo nazaj na Dolensko. Dolomitski odred je bil takrat vključen v Tomšičevo in Šercerjevo brigado, ampak Dolomitski odred, potem ko so partizani spet uvajali teritorialne enote, je nastal še dvakrat po italijanski okupaciji, pa še enkrat leta 1944, tako da je Dolomitski odred celo vojno bil z svojimi Dolomiti in z svojimi prebivalci. Druga obletnica, ki jo prezujemo, pa ni nekaj, na kar smo lahko mi ponosni, ampak je del tragedije in cene, ki jo je bilo treba plačati za svobodo. To je pa začetek velike italijanske ofenzive, tako imenovane pomladne ali roške ofenzive. Ta ofenziva je začela nastajati v italijanskih načrtih že spomladi leta 1942. Skupaj z Benito Mussolinijem jo je načrtoval poveljnik druge italijanske armade Mario Roata in v okrožnici 3C, tako da si ne zmišljujemo, ampak citiramo dokumente, je bilo opisano ravnanje, kako mora italijanska vojska ravnati z partizani in z civilnim prebivalstvom. General Mario Roata je to povzel, da ne bo šlo zob za zob, ampak bo šla glava za zob. In to se je med to ofenzivo tudi ves čas pončelo, tukaj na Brdu pa po celotnem območju Ljubljanske pokrajine, kjer je potekala ta večmesečna ofenziva, se je dogajalo množično streljanje prebivalstva, streljanje talcev, požigi hiš, požigi celotnih naselij, ropanje, etnično čiščenje, ljudi so zapirali in jih internirali v koncentracijska taborišča, kot so Rab, Gonars in druga. Ampak to Italijanom niti ni bilo zadosti, tudi drugi dokument, ki obstaja, poročila o italijanski ofenzivi, poveljnik enot na območju Ljubljanske pokrajine, poveljnik 11. korpusa Mario Roata je napisal v dokument med to ofenzivo si amaca tropo poco, premalo se pobija. In cena italijanske okupacije in italijanske ofenzive je bila samo v Ljubljanski pokrajini. 13 tisoč mrtvih, od tega 12 tisoč civilistov, okoli 20 do 30 tisoč interniranih na taborišča in 800 požganih vasi in 3 tisoč požganih hiš. Ampak med to italijansko ofenzivo se niso dogajali samo te italijanski zločini in italijansko nasilje, dogajalo se še nekaj, o čemer pa danes malo manj radi govorijo. Italijanska vojska je v vse vasi, v vse konce, ki jih je, kot bi italijanska vojska rekla, očistila partizanov, v kjerkoli se je potem italijanska vojska, v katerikoli kraj ga je zasedla, tam je ustanovila tudi enoto milicije, volontarije, antikomunista oziroma legije smrti ali vaških straž. Ker danes govorijo samo o vaških stražah, ne? Bile pa so tudi enote legije smrti, vse pa so bile pod neposrednim poveljstvom druge italijanske armade. Toliko tistih, ki govorijo, da so vaške straže nastale zgolj na partizansko nasilje, ustanavljala jih je italijanska vojska in bile so pod neposrednim poveljstvom druge italijanske armade. In ker govorijo, da so nastale zaradi partizanskega nasilja, a vso to italijansko nasilje, vsa ta pobijanja, požigi, mučenja, koncentracijska taborišča, pa teh ljudi niso motila. Meni se zdi to zelo, zelo sprevržen pogled. V smislu, če partizani odpeljajo kravo, je to revolucija, če pa Italijani požgejo hišo, pobijo ljudi, je pa to normalno. Tako da to so pogledi iz današnjega časa, zloraba zgodovine v politične namene ali ponarejanje zgodovine. In že od časa razsvetljenstva nekje, že tam so rekli, da ponarejanje zgodovine je razvoju človeštva naredilo več škode kot katerakoli druga stvar. Ampak zato je resnica ena in ena sama, večkrat jo ponavljamo, večkrat jo bilo treba še ponoviti.
Med drugo svetovno vojno se je samo partizanska vojska borila proti okupatorju za svobodo slovenskega naroda. Samo slovenska partizanska vojska je bila mednarodno priznana vojska zavezništva Združenih narodov skupaj z vsemi vojskami takratnega sveta na čelu z Združenimi državami Amerike, Veliko Britanijo, Kitajsko in Sovjetsko zvezo. In samo partizani so osvobodili našo deželo. In tudi samo Osvobodilna fronta in nihče drug je postavil temelje slovenske države z oblikovanji narodno-osvobodilnih odborov, z zborem odposlancev slovenskega naroda v Kočevju oktobra 1943 in z ustanovitvijo slovenskega narodno-osvobodilnega sveta v Črnomlju februarja 1944 in ne nazadnje z ustanovitvijo Ljudske republike Slovenije in vlade Ljudske republike Slovenije v Ajdovščini 5. maja 1945. To so popolnoma enostavna in enostavna dejstva, na katerih temelji nastanek Republike Slovenije, ki se je potem leta 1991 tudi osvobodila. In ne samo, kot je rekel župan Janković, da v Ljubljani ne bodo stali domobranski spomeniki. Slovensko domobranstvo je, kot smo tudi že večkrat ponovili, potem prišlo pod neposredno poveljstvo organizacije SS in organizacija SS je bila v Nürnbergu razglašena za zločinsko organizacijo, zato ne v Ljubljani. Tudi v celotni Sloveniji ne bojo ostali domobranski spomeniki, ker bomo to preprečili z zakonom. In še enkrat, ne gre za to, da kogarkoli obsojamo, na kateri strani je bil med drugo svetovno vojno, kamorkoli koga, za karkoli se je odločil ali kamorkoli je nekoga usoda takrat odnesla, gre za to, da če ne spoštujemo naše preteklosti, potem tudi nimamo prihodnosti. Ampak mi se prihodnosti ne bojimo, kajti s to resnico, s katero sprejemamo sedanjost, s to resnico bomo šli in s to resnico se bomo borili tudi v prihodnosti. Resnica je samo ena in tisti, ki govori resnico, tistemu se tudi ni treba bati, da kaj govori, ker vedno govori eno in isto. Hvala lepa. Na oder vabim pevce iz Podrožnika pod vodstvom Barbare Jovan. Na to pa bo recitacijo, dve recitaciji izvedla učenka osnovne šole Vrhovci, Uma Gorjup, učenka Iza Ferkul, pa bo na flavto odigrala Ario, avtorja Gerarda Menuera. Potnik pride. Čez goro, od doma jemlje že slovo, od očeta in od matere,
oknico pripaše svetlo samico. Al puška žedna on
Karel Destovnik Kajuh, večerna impresija. Nocoj je čuden večer. Brezmejnost nebesa je skromna tako, da vsi bi jo mogli zajeti z dlanjo. Nocoj je bajen večer. Tolmunu se luna nemirno blešči, opojne skrivnosti milijejo v kri. Nocoj je velik večer. Vseh mislih upornih je sladek nemer. Pravičnosti slutim ljubezni zver. Čas, ki bo prišel, je blizu nocoj. Samo en cvet, en češnjo cvet. Samo en cvet, en češnjo cvet. Dehtečim bel, odlomi, moja draga. Ne bom ga za klobuk pripel, ne bom si ga v gumnico del. Odlomi ga, odlomi, draga. Jaz bom ljudem poslal ta cvet, vsakomur, ki na križ pripet, trpil po mladi tej. In glej, ta drobni češnjo cvet, bo v njih izbrisal malo dušja sled in spet razžaril tožni jim pogled. Samo en bel, en češnjo cvet, odlomi, moja draga. Saj veš, kako vsak tak pozdrav človeku za rešetkami pomaga. Hvala. S tem se današnja slovesnost počasi približuje svojemu koncu. Dovolite mi, da se zahvalim vsem organizatorjem današnje slovesnosti, kot tudi vsem nastopajočim, ki so jo soustvarjali.
pevcem iz Podrožnika pod vodstvom Barbare Jovan. Godbi ljubljanskih veteranov pod vodstvom Viktorja Kresnika. Izi Ferkul in Umi Gorjup, učenkama osnovne šole Vrhovci in njuni mentorici. Recitatorki Anici Horvat. Pevki Maši Tisel in kitaristu Marku Mozetiču. Po zaključni pesmi vas vabimo tudi k ogledu razstave o Dolomitskem odredu. O pesmi Z ramo ob rami v izvedbi godbe ljubljanskih veteranov se bodo sedaj poslovili tudi praporščaki Zveze združenj borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja. Pozdravite njihov odhod z aplavzom. Nasvidenje prihodnje leto.